Začenjamo drugi del. Tista prva dva dela bodo za združiti, ki je po 3 urah prekinil posnetek, zadnjič ni, zdaj pa spet. Ko dajemo navodila za tehnika, da združi 2 audio posnetka, video je ostal nedotaknen. Takole, zdaj pa gremo naprej. Psihiatrične motnje, anksiozna stanja, pa imamo izgorelost, potem UKM pa naprej. Tako da evo, gremo zdaj čez proces. Ok, smo nazaj. Ste se podprli, najedli, je bilo v redu. Lakše se diše. Tako. Ok. Še Nika. Zdaj sem pozabil tisto skripto, se bom še eno, ja. Povej. Ok, daj, ja. Stara je 37 let. Zgodba doma, eno sestro ima mlajšo. Mama pa oče ločena, sta se varala, ful je bilo tega neizrečenega laganja, no. Varanja in laganja, prikrivanja. Ima ful anksioznosti tule. Poleg tega ta poporodna depresija mamina. Ampak ona je zapadla v en, tako je gre ful boljš v smislu, bolj stabilna je, kot je bila, okej. Ima še eno terapevtko, To je ta, ki hodi dvojno zdaj. Ja, in hodi dvojno, ja, 14 dni, zdaj jih nekaj prej vsak teden. Tam je tako, ima ta eno karmično mama-hči navezo. Ona je tako, joj, ne smeš to delati, pa jih tako prav vzgajajo. Ojoj. Tako zanimivo. Kriza. To se skoraj spuščam. Kjer je projekcija. Kar sem videla in kjer mogoče ne vidim, da ene stvari dela, pa se mi ful obsoja zaradi. In zdaj kar naenkrat padla v neki vzorec. Vsak teden, ko se dobiva, zdaj je vedno bolj iskrena, zdaj pa še 4 mesece. Vsakeč, ko se dobiva, je nek nov moški na tapeti, ki bi ona bila z njim. In pol, zdaj se nisva videla en teden, ko so bile te počitnice, mislim, smo imeli pol 14 dni. Ona je vmes z 2 različnima spala in zdaj ne ve, ali bi bila s tem ali s tem. Pa v igri je še pa tako jih ima 4 v igri naenkrat. Beži, ja. Pa z nobenim nič. Beži od predanosti od tega, ne, ker je varanje bilo, ne, in je to tipičen vzorec, ne. Ona je to normalno, naravno, da pač imaš več in lahko tudi hkrati, a veš, to je lahko en vzorec, ne. Prenosa te starševske energije, ne. Pač otrok gleda, skenira vse in skozi pužvico absorbira, ne. To energijo, ne. To je lahko eden vidik, ne. Ja, tako ja, gre pa pol v krivdo, pa obtoževanje, samo ne, uničevanje mogoče, ne, in potem strah, kaj pa zdaj narobe, ne, in se vse zmeša v glavi. Ja, jaz mislim, da je še to potrebo po neki vrednosti, v smislu, želi si me in pol ona si kar preda. Potrjevanje, dokazovanje. Ja, ona se pol kar preda in pa si kar pravič, da sem jaz bila potrebna, pa sem zadovoljila svoje potrebe, se vse v redu. Ni vse v redu, ker vidim, da ni v redu. Kam grem z njo? Lastna vrednost. To delava skozi. To je skozi, ja. To. Ljubezen do sebe. To. Kritika pa dušo. Ja. Rekla, odkar smo to naredili, to smo še nekaj časa nazaj, da ta kritik, da ga prepozna, pa zdaj reče, ok, hvala, ker si prišla, pa zdaj bom z dušo sodelovala. Tako da balansirate, ja. Ona ne prepozna tega, pa smo že velikokrat se tega dotaknili očeta. Kaj pa ima z očetom, kako ima odnos? Oče je nikoli ne opazil, zares
skozi je mogla delati zanjega, kuhati zanjega, pa nikoli ni bilo dosti dobro. Ja. Ona nikoli ni bila dosti dobra. Tipična. Ja, In zdaj v moških išče potrditve različne. Ja, išče potrditve, hkrati nikoli ni dosti dobra. Se mi zdi, da je spolnost, ker je pa tako lepa, postavna, privlačna, ampak energijo ima pa tako na tleh, da je noro. No? In ne vem, kako ji pomaga, da pride ven iz tega. Mislim, se je boljše, no? Jaz ne vem, mogoče prehiter rezultate. Je ful boljše, kot je bila. Ampak tudi tako, ko jih meni prišla, ona se ni nad smejala. Zdaj redno delam meditacijo, tole tvojo. Super. Ja, se kar dala, da ne si treba zvečer dela. In je rekla, da je ful boljše. No? Super, ja, se umiri živčni sistem, vse. Ja, ker je. Ja. Ampak kaj je tista neka izvir, ki bi bil fajn, da je zdaj še ni zanjo ali tudi to? Ja, lej, več je poti, tako kot vedno, veš. Moraš videti, kaj si želi ona, a ne, pač njen cilj, kaj sta pa postavila za cilj. Ja, ona si želi neko stabilno, ja. To, da bi ona bila stabilna, pa da bi bila zadovoljna, no? Skozi nezadovoljna. Pa da zna meje postaviti, se zna izraziti, se ne zna izraziti. Na avtentičnosti delaš, ja. To je to. Vse to je osnova, se veš. Brez tega ni nič. Gre pa preveč na hard včasih. Ja. Kaj ima dosti jeze, verjetno potlačene na fotra, ne? Moški. Ja. Zdaj, da mama jo je vozila hribe, je bila mehna in ona, ki ni mogla več hoditi, je na tisti točki pustila, da je čakala jo in mama je šla naprej, do vrha in nazaj in je tudi po 2 uri čakala. Sred gozda sama. Jaz sploh ne vem, a veš, iz kje strani se lotiti, sploh mi je čudno, da funkcionira brez nekih zdravil. Kaj pa ima kakor neko diagnozo, kaj se Ne, nima? Kakšne ima pa... Psihoanalize, ona pride kot kako dramo, kako travmo, kakaj je naša familija. Pa rabe vsakeč malo v redu je, glej pa rečene. Problem te psihoanalize je, ker dela samo na zaveščanju, ne? In tam te pol sesuje. Ne? Če ne greš soočanje, poglabljene realnosti, si sesut še bolj, kakor prej, ker nisi nič vedel, kaj je s tabo narobe. Ja, in si še bolj sesut v resnici. Ja, še večja žrtev si lahko. Kaj so mi naredili, kakšni so bili, veš, dokler ti ne vključiš duhovnih nivojev, pa prevzemne odgovornosti, a ne, pa tako naprej, boš imel težave, ne. Tako da lej, pejte tako po intuiciji, kakor začutiš, a ne. Tam, kjer se bo odpiralo, pač glavna špura je avtentičnost, a ne, izražanje meje, odvisnosti so to, a ne, kar rabi toliko moških, to je odvisnost, to bomo še govorili, a ne, da gre iz teh toksičnih vzorcev ven, a ne. Ker, a ne, tisti, kar rab pač skozi menjati partnerja, se ne upa predati enemu, a ne upa se odpreti v resnici, a ne. Posod bi površinske odnose imel, a ne, tako. Mal, ne, samo malo na površini. Mislim, ona, veš, ona bi... Ja, bi, ampak ne zmore. Ampak tistega, ki bo njo izbral. A veš, kot da delava tudi na tem, ja, ven iz te žrtve, v to vlogo. Kaj pa, če lahko ti izbereš? Na zdravje. Ja, mogoče ta energija neke tako... ženske, ki bi bila rada, ne, izbrana kot neka tako kraljica, ne, pomembna, ne, to energijo zaznavam malo. Definitivno pa vse ful to. Ja. No, res je. Samo podoba na dnu, ne, bi rekel. Ja. Tako da odnos do sebe, ključen odnos, ne. Tle se vedno vse začne, ne. Sebe spoznati, kdo sploh je, kaj si sploh ona želi, veš, ne kaj je pobran od zunaj, pa od familije, pa kaj je res njeno, ne gre res vase zdaj z meditacijam reči, daj si namero začuti, kaj je res tvoje, z tvoje duše, kaj pride ven, ko bi ti želela, če bi bilo zato vse možno. Če ne bi bilo nobenih vzorcev, to bomo še pol, če bo ratali jutro, ne, malo ta kauzala, ne, pa te terapije z višjih nivojev, ne. Kdo bi ti bil, če ne bi imel travm? Kaj bi ti izbral, če ne bi bil traumatiziran? A ne?
če ne bi bil nikoli v nobeni drami? Kaj je tisto, kar ostane, ko vsa iluzija odpade? Mentalno-čustvene drame. A ne? Kdo si ti, kot čista zavest, kot opazovalec, ki vse opazuje od zunaj? A ne? Kdo si ti takrat? Ko vse vloge padejo, ko vse maske, ko vse identitete, ne? Z osebnostjo, z vlogami, ki jih igraš v življenju. A ne? Kdo si takrat? A ne? In da sreča samo sebe v resnici, v čisti esenci, v temu, kar je. Ker šele takrat ti lahko iz globine potegneš, kaj sploh si želiš, iz te čiste zavesti živeti v tem življenju. A ne? Dokler si ti, se veš, pod tonami teh vzorcev blokad pokopan, ne? Ti sploh ne moreš izbrati sebe. Ker živiš neko iluzijo. Ne? Nek vzorc staršev, pa nekih prednikov, pa neke karme. Ne? A veš, tako da pelijo globje. Zdaj, ko ste že toliko daleč, mogoče bo šlo. A ne? Tako, prosim. Kako se v te nizke samopodobe preprosto misliš? Koliko je star? 9 let je stara. Jaz sem jo pač začela, ker se kot težko odpreti, starši sem jo odprla, sem jo peljala v kino, zadeva pa v kino in sem pač čisto te personalizacijo naredila, se pa zadeva kokice malo, v kino sva in gledala na platinajo. In mi je ful stvari povedala. Ja. Ma pa res nenormalno nizko samopodobo. A je to, kar delaš zdaj s to? Ja, z ogledalom. Rekla, jaz sem že prejšnji teden stala pred ogledalom, in si nisem mogla reči, rada se imam, jaz sem se samo govorila, grda si. Nenormalno nizko samopodobo. Kaj so ji pa doma govorili starši? V bistvu jaz družino dobro poznam in sta oba super drugačna. Je pa res oče, 2 hčeri sta, Šnoja pa Lana. Lana je 2 leti starejša, oziroma 1 leto starejša, sošolka mlajših fantov, Šnoja pa 1 leto mlajša. In oče je zelo tekmovala, kakor jaz njega poznam. Tako, tudi on karakterno, skozi nekih tekmoval, pa ne stavu, pa tako naprej. In jih v bistvu kar mar mečkanih forsira za moj. In vmes, ko sva se midve pogovarjale, je ona meni tudi rekla, jaz bi zamenjala družino, ker me noben ne razume. Tudi ko sem imela res 2 ure pogovor in sem jo sam poslušala. Nič nisem še svetovala, nič samo, da sem jo odprla. Kako se lotiti? Jaz sem mi zdaj dala domačo nalogo, da vsak večer eno dobro stvar po sebi napiše. Ja, to je v redu, da začne počasi. Ja, da počasi sem rekla, če lahko 3, pa rekla, da 3 ne boš, da sem se zdelala pol na 1. Super. Plus, da si nič grka v tem tednu ne reče. Tako da tle sva zaštartale, to je sprejela. Okay. Ja, počasi pejta, veš. Čist počasi. Počasi, kolikor bo zmogla, kolikor bo sprejela, a veš, vsak teden malo več. Umecla pa pomecla, ne? Ja. No, pa bi pa še eno stvar vprašala. Kaj naj posluša zvečer za umiritev? Katero meditacijo lahko zdaj A koliko je stara? 9 let. Ja, jaz sem ji povedala, da lahko ti pokažem iz Sveto morje ocean, ki poslušam, tako da prosti je spravila. Ne vem. A to, kar so te bilinka vita, pa... Ne, drugač ima Tjaša, ima eno na YouTubu, ki zna najprej Gabriel, kaj nežna za otroke, ki gre v čutenje, tako veš, trebušček in tako. Ja, Res je taka nežna, no, tak stik s sabo. Kaj lahko to predlaga? Mi je bilo zanimivo, da je rekla. Samo empatija. Sočutje do sebe, to rabi, ne? Stik. Lahko ti posnameš eno meditacijo, pa jo vodaš, a veš, pa posnameta nazajšno, ja? Pa jo nežno vodaš, pa usmerjaš, a veš. A bi bilo tle smiselno kot starši? Ja, vedno, ko so otroci, jaz predlagam družinski paket terapija, ja. Mi dve sva se sicer zmenile tako, da Ker otrok ni vedno, ja, seveda. Da če bom jaz čutila kaj, da bi mogla starša povedati, je bom vprašala, pa sem zmenile, tako da res sem uspela da se varno počuti. Ja. Ampak počasi ne bomo tudi starši. Ja, sploh če so pripravljeni, odprti, je super, ne? Da bi jih vključila, ja? Pa da oni malo podelajo, ker bo itak ne pomagali in na njo tudi vplivali. Najprej mama ponovadi začne, pa fotor, če je dozrel. Se pridruži. Moški sledi, ne, ko ženska izbere. Ponovadi je tako. Sočutje, veliko sočutja je, daj.
stik, sočutje, Ja. a veš to, da jo začutiš, da jo reflektiraš. Da. Če jo začutiš, da jo tudi objameš, jo tudi vprašaš. No. No. Če boš rabila Ja, objem, tako. tukaj sem zate in pol je celo ene No. sekretarke, a me lahko objamiš. No, vidiš. Tako da to je ja, to. zelo zanimivi delavci. Ja, posebni so, ja. Čisto Drugače. Ja. No, super, ja. Tako ne nobenega primera nismo imeli tukaj za Ja. majhen. Je fajn, ja. Ja, sej, to smo rekli, bomo imeli tudi te case studije, ne, tako da lahko imamo pol en razdelek vsak seminar, ki lahko ti predelamo, kar imate, ne. Pa povejte, pa bomo malo brainstormali, pa ne, najdli rešitve, ne. Tako da to je tudi en del, ne, ki pol vam lahko pomaga, ne. Ker pač supervizija, vidiš to, kar vidiš, a ne, pač tudi taki so, ko so, tudi težko jih je dobiti, roko na srce, ne, tako da to smo dali zdaj to tabelo, a ne. Tako da, če imate koga, vpišite noter, no, prosim, pa kdaj bi prišli, a ne, soboto, nedeljo. Zdaj sem se dogovorila Ja, s to Marjeto. Resno s to Marjeto, ki je že bila nekako naprošam, pa manj kot 2 dni enkrat prav. Ja, pa ne morejo, pa Datume vnaprej, ja. in se bo upisala in imela smo. Kar ta linki pošljemo, tabele pa naj se samo piše, saj mislim, da se lahko vsak piše. Včeraj pa še na zobu. Danka spet malo prišla. A bo? Malo sem jo povabila. No, cool. Emina težko. Kaj ima skozi? Zasedena. No, ja. Ona je šla v šolo, je rekla, no. To so tiste navdušene hitre. Vprašala, če bi bila pripravljena Ja, se obligirati in potem pa je rekla še prinesla. ne. Tako zato sem jim tudi rekla v izobilje med skozi. Ja, saj To zato. mi je to tako malo. Je boljše. Da bo kakšen nov bo mogoče tudi. Ja, se pravi, če imate vi kakšnega, ki bi bil pač zainteresiran, ne. Če Marko to pokličeš, Marko bi... A bi? Aha, ta Marko, ja. Ja, mislim, da tudi se poznam. Mogoče. Da sem ga že enkrat na začetku, ali pa še. Nikaj ni mogel, ja. Da bi zdaj vsi ti, ki so potencialni, s tem govorim, da pošljem termine. Tako. Pošljem to vse. Ja, razen res huda višja sila, da je res 40 vročine, drugače pa nema odpovedi. A ne? Ja. Znajo, kaj se veš. Ja, kaj se jim vklopa, kakšen strah pride. Ne. Ali pa zadnji hip ne celo. Se veš, ko kdo zadnji hip pa seanse, pa te fore, ne. To bomo imeli, no, vse. Jaz sem zdaj tudi te pravilnike imamo že več ali manj skoraj spisane, bomo tudi mogoče junija pol, ker nas bo več, upam, bomo šli malo čez ta etični kodeks. Jaz imam pač svoj pravilnik za seanse, vi to ne rabite imeti, če pač, a ne, se še učite, ste še v procesu, ampak lahko vam ga dam, pa če boste hoteli kaj uporabiti. Smo s pravnico našo Majo to naredili, je bilo kar veliko dela, truda, da je to pač tako narejen zdaj, kot je. Tisto izjavo o omitvi odgovornosti tudi, a ne, fajn, sploh kakšne te psihiatrični, ki so, a ne, ker nikoli ne veš, ne, kdaj bo kaj se mu sesulo, da pač daš podpisati lastno odgovornost CTC, če je karkoli poslabšanje, zdravnik, ne, to, da pač grejo, da imajo vse neko kontrolo, neko vodenje nekje, ne, tako da to izjavo. To je tisto ključno, no. Kaj se držimo na terapiji, kaj je ok, kaj ni ok, to, da se ta red vzpostavi, no. Ker se boste vi bolj varno počutili, klienti se bodo bolj varno počutili in bo tudi mi smo, a ne, zaščiteni in je pa lažje za vse, a ne. Tako da to, no, še mogoče, da povem. Ja, Imate opcijo, ne? Tisti, ki so čist niti ne poznajo, meditira, ampak Niso še. pred skupino. To je vedno, ja, ta izpostavitev, ne, ampak se pa, ko prvič pridejo, pa vidijo, da je v redu, pa da je varen prostor, sam prvič je najtežji. Pa, če vidi, da je v redu, pa da recimo bila v redu seansa, kakor toka, ne, potem so v redu, ne, ja. Da je bilo, ne, da ni bil nek rastor tle. Če bom začutila, Ja. da sem od vas rekla, da je pol individualno, pa pol, če začutijo, da
videl sem, niso, no. Ali pa mogoče kakšnega, ne, kar res še mogoče ni, ne, ali pa da ni za tle, da ga, a ne, ali pa da tudi ni še za kmen, pa ga kdo podela najprej par seans tako, pa potem ga povabite, ne, tudi to je opcija. Nekako damo inkubator. Ja, inkubator pa da dozori, pa potem, ja, kaj pa? Ne, ker vse so tako me kliče, kaj pa, rečem, nekaj datuma, pa niso sposobni sklepam, reči. Ja. Rečem, takrat imam pa. Ja, Točka za cepati. ja. Neki izgovor najdejo, ne, zelo hitro. Vseh razumem. Ja. Zares Ja, ni easy, ne, pogledati vase, ne, ka mogoče boš mogel kaj spremeniti pri sebi, pa ne. Ni tako enostavno. Mogoče je bilo dobro, vse takrat smo imeli izkušnjo, se je bila kar brutalna. Prvi je nekaj prišel en klic zate, še na začetku druga generacija. Klic zate in gospod je bil zelo napadalen tak. Ali pa je rekel, ne, jaz grem v proces. Ja, čakaj, kjer je že? Olga ga je imela. Tisti je pa kar težak, ja, ki s to Zdaj bo pomočjo z njim zvuči. Z božjo pomočjo smo zgurali. Ja, to se pa... Jaz se pa učim. Ja, Kaj bova delala? Kaj bom poglabljal? ja, Nič ne bom poglabljal. mentalc še čist. Itak dejansko hočem, ker A ti kaj bi tukaj zaprt, pa se je pa nekaj odprl? Ko je potem pošter stisnil. Pa je pa v fantka prišel, pa se zjokal. Ja, ko smo ga odprli. Vsa čast. Jaz bi zbežala iz sobe, če ga sam. Ja, zid, močen uklep si naredil, močno obrambo, jaz sem tafka, jaz sem močen, kao undec varianta, ne. A noter ranjen fantek tako globok potlačen, ne. In zato je rabo toliko zidov, ne, si zgraditi. Komentarje, ko sem to tak rešil. Ja. Moško, ne. Ja. Tle pa je bilo, ne, kar tudi za terapevtko bilo naporno. Ja, seveda. Imela kar iniciacijo, prvič, po prve seanse. Ja, to je bilo kar težko. Vsi smo se strinjali, da bi, če ne bi tako v skupini, zdaj ne vem, kam ne vem. Ja, ni easy. Tudi kakšne izbruhe, veš, Ja, tako začel delati. ja, izbruh je. Jezen na mamo, Ja. vse na svet, ženske. No, rekla pa te ženske, Olgica. Ja, našo Olgo. No, jutri pride. Olga sam dihala, on ga gledala, je bilo faca, ampak je bilo. Ja, Gospod je prvi, jaz tako ne gledam. Vajeti v roke. ja, Na koncu je bil poštrčan. Pa tak dec, vse tako joko. Lepo. On se pa tako zavedel, spet so svojo držal. Ampak mu je bilo pol med vrati, ker je rekel, joj, zdaj kako se zdaj počutiš? Je rekel, tako mi je lepo. Lažje. stik s sabo je šel malja. Sem pol nikoli več ne hotel priti. Ja, pač enkrat je doživel, vsaj to je imel milost, ne. Saj se ni zavedal, kaj je bilo. Ni se zavedal, takrat mu je mal ta mu je mal zresetiral. Taki za sem. Mogoče za kakšno... Mogoče zaprobati kakšnega, Terapevtki povemo, no, da opozorimo. Ja. Imam, boš imela moške. Močne. Govoril o tem, da ne more biti erekcija. Da ne doživi orgazma. No, pa smo pri spolnosti. To področje pa še nisem predelala, oprosti, ne morem ti pomagati. Pejdi k drugi terapevtki. Jo, se to, res je to smešno, ne. Ja, tako je, ne. Ja, vse sorte boste imela, ne, tako da rabite se kar navaditi. Zdravilno tudi za nas, a ne. Ja. Da imaš vse podelano. Ja. Kaj je ta začela govoriti o tem moškem govoru, da je rekla, kar mi navadi to neki pomeni, da si ona iz Dolenjske Ker od tebe pričakovala potrditev. Res sem kar prednjavati.
Ti sam stik drž, stik na nivoju zavesti, nič ne rabiš reči. Samo gledajo. Je to, absolutno je to, a ne ena varianta. Je pa možnost tudi, da če bi sam potreben, me rabo priti. Ja, tudi to, Ja, tudi to. ali pa še kaj tretjega. Ja. Se videla, da se ve dotaknili, videla, aha, okej. Okej, kar Ja. To boste še te svoje zgodbice, boste še malo podeljevali, ko boste delali več terapij, ko bodo ta ogledalca. In je to fajn, ja. Da še kaj pri sebi vidiš, pogledaš, sprejmeš. To je vse proces zorenja terapeuta, ne. In je to lepo, resnica, ne. Ja, v resnici je lepo. Ja, del procesa. Skozi rasteš na poti, a ne. Ker tudi drugače doživiš ogledalo od nekoga, ki je ranljiv, Mhm. a ne, pa nisi v obrambi, da tudi drugače vidiš to kot z njim v odnosu. Drugače lahko vidiš. To druga odgovornost je. Jep. Ja, je zdravilo tudi, ja. Za nas. Super. No, imamo še par minut, a ne? Kdaj bo prišla pol? Do 4. Pol 4 smo rekli, ja. Ampak nič hudega, saj vse. Ma ja, kukar bo. Kdo bo dol zdelo? Ja. Sem pa videla, da po novem zakonu je transpersonalna psihoterapija med uradno priznanimi terapevtskimi pristopi. Ja. Kje si? Ja, v Ja, kaj bomo s tem naredili? Treba nekaj narediti, ampak je treba nekaj prijaviti. Ja, ampak zdaj še predhodno obdobje. Ja. Še ni, to je zdaj, še pa ni, ne? Ne, ni še, ampak še nekaj pišejo, ne, da je zdaj se lahko... Prehodno obdobje. Se pravi, sprejetje uredbe se vzpostavlja pogodbe za lahko službe, ki želijo po 19. aprilu 2027 v Sloveniji izvajati psihoterapevtsko obravnavo, začnejo vlagati vloge za priznavanje poklicne kvalifikacije skladno z 39. členom ZPTD. Uredba določa, da se lahko pri izvajanju psihoterapevtske obravnave uporablja naslednji pristopi bla. In transpersonalna psihoterapija je izrazilna. Ja, ampak to še ni, Ja, recimo ni imaga, ni brain spot, ni No, čeprav smo dali bolje, da smo Ja. nekaj skreirali že. To se kreira. Ja, To zdaj imajo treba tudi- nekaj narediti. Ne, Ja, ker zdaj je pa potem, predhodno, ne še. lahko še kjerokoli drugo izobrazbo uveljavljaš, plus izobraževanje. To se treba, ja. Treba je postopoma. Tle vse, vse je v tem teku, da se še priznam, ampak še ni. Čisto Da bo zdaj, Hvala, ja. da se bo zdaj To smo malo študirali, pa zaenkrat smo rekli, da se ne bomo, a nekaj spet si v sistemu, spet te bolj se veš. Imaš nadzor šolanja, imaš to na šoli in se spet v matrico prijaviš. Tako da ne vem. se bo. Bomo videli, sploh jaz tam več rekel. Ne, ne moramo tudi prehiteti. Ne moramo prehtevati. Ko bo dozorelo, ko bo čas. Tudi to smer Ker se gremo. to itak na posamezniku, če sem jaz prav razumela, to jaz nisem prav prišla več tega, ko imaš potrdilo, da si pravo neko izobraževanje, a ne tukaj pač transpersonalno, ti potem daš itak na ministrstvo vlogo kot posameznik, pa pol mislim, da imaš še 2 izpita in potem oni presojajo glede na, zdaj še ni toliko strogo, no, ker je to prehodno obdobje, pol pa ko bo pa to že veljavno, bo pa bistveno bolj strogo. Ja, ampak še ne morem. Ja, vse to je res. Že znajo govoriti. Vse gre še postopkovno, tudi imajo več tega. Ja, v sej. parlamentu. Ona je to tudi malo študirala, je rekla, da če ni bilo zrelo, no. Bo čas, sigurno imamo. Ena opcija je bila, da smo že z generacijo, da bi šli v smer kao zdravilstvo, pa to sem tam je hud izpit tisti za zdravilce, ker ga zdravniki vodijo in tisti zelo težko narediti, v glavnem milijone nekih literatur, ogromno pač pifljanja spet, ne, in znanj, ki moraš imeti, ne. Tako da pa nismo šli, Oni ne. zahtevajo za zdravilce, Ja, ki se mi zdi absurdno. ja. ki se pri nas Ful ogromno zdi medicine absurdno. moraš znati, pa ne. A, Anatomijo, visoko fiziologijo, ali pa celo to, Včasih ne. je bila sveta, vem, ko smo se pogovarjali z ljudmi, ki imajo vse te tudi
pod psihoterapije, ki so v svetu že priznane, so se razgojali. Če imajo osnovno zdravstveno zgodbo. Že jaz to lahko počnem. Tisti pa, ki nimajo, pa to, če imajo pač lahko naredijo te izpite, kot je on rekel, kar jih ne Ja, je zelo težko narediti. Te rigidni profesori, Ja. se bojijo za svoj obstoj. Ja. Zato pa oni si delajo za dva človeka, da sta res par patih nazaj. Svetovanje. Če je spet, Pač kot svetovanje ali pa vse drugo ni misli, pač si zaščita. Zdaj sem videla, če napišeš transpersonalna terapija, v bistvu si zaščite praktično beseda, ne? Tukaj ne daš psiho. Ja, sej zato imamo mi transpersonalna kvantna terapija. To je to, a ne? In vi se kot to predstavljate. Ja, tako. Ja, tako. To bomo skreirali v polje. Nov poklic. Ja, sej to je realno, sej to je zdaj nova. To je nova doba, a ne? Mi moramo iti zunaj Newtonove fizike ven. A ne, zdaj je doba kvantne fizike, ne? Zdaj smo pa res že tle, ne? Ja. Jaz bom rekel, step by step se bo itak odprlo, razvilo, ampak počasi. Ja. Ja. Ja, seveda. Ja, pa že misel, ni tako enostaven, ja. Za mojstrstvo pa zvoriš več let, tudi še po procesu, ne. Ko je že proces zaključen. Še ti zorenje, če hočeš biti dober terapevt. A veš, kaj je sploh videl? Bomo končali tega. Ja, pa se to se bo... Mogoče bo ministerij, doktorat bomo Ne, da se ne, jaz mislim 30. Ja, sam za tako malo pa res ne, tako da če vas bo več, a bomo pa združili generacije, pa bomo imeli pač. Se res, tisti, ko so prišli do... Pa se razdružili. No, vsi smo prešteli. Vsi tri bo ena, ko imaš v šoli sreča, jaz ni tako manj. Ste štiri? Nas je 6, prej še Alenka, pa Sabina, pa Milanka, pa Olga, Ja, pa Milanka. Marta, jih je še 5 dodatnih. Ja, se Je 11, ki bo, ja. kar je pa... Ja, čisto. Ne, to je že kar skupina. Ja, Milanka sem pozabila, pa tudi neko šolo, zaključujem neko še eno šolo, misterijo, pa bo jim zdaj se pokriva, ne. Ja, škoda, da mi niso ti ljudje prej povedali, ne, ker če ne bi se jaz organiziral ali pa bi kakšen drug termin najdel, ne vem, ne. To mi je bilo tako normalno, da so čakali do zadnjega, ne. Alenka mi je rekla prej, da pride v nedeljo, okej, pač to razumem. Ja, vidva sta, pol, tako da ne vem, no. Upam, da za druge datume štima, no, da se lahko zazihrajo, pa, a ne, ker prostor je rezerviran, a ne, pa vse, tako da je tudi to, a ne, en vidik, ki ga moramo upoštevati, a ne. Prej smo se tem pogovarjali, da sem se bolj ali bo to, ker junij je še en mesec, ki je divji. Sploh tisti, ki imamo otroke, Ja. da je zelo izpiti izglašati. Je pa začetek junija, ne, v resnici 6. 7. ne. Saj, kakor vem, bi bili vsi razen Marte, ne. Tako da ostali bi bili, ne. Marta pa september, ki si je že dopust rezervirala, takrat je rekla Mizanč. 6. do 13. No, sej, boš videla, ja. Malo bo, 3 mesece bo kar huda, ne, da se nam videli, ne, tudi to mi je malo tako, ne, spet se veš, ljudje padajo hitro ven in je spet triki, ne. Tista 2 meseca smo rekli, okej, poleti smo fraj, pa september je pa 5. 6. ja. Jaz bi pustil, kakor je zdaj, da nam zdaj tople vode izumljali, ne, pa da ne bi komplicirali, ne. A veš, saj si jih prilagodiš, tiste en vikend na mesec si že vzameš, a ne, čas za to in posvetiš temu, daš prioriteto temu, a ne. Saj gre zate, ne, mislim, da je to pomemben, ne, ker gre le za tvoj razvoj, za tvoj napredek, a ne, in da narediš na sebe, a ne.
Veš. Pa potem septembra, ne, pa tako smo zmenjeni, decembra pol ni, pa pol še januar do aprila, ne. Tako da, pa zaključni izpit. Pridite na modul 1 tudi zdajle vsi obnoviti. A ne, to so te res osnove, ki so res pomembne in ne, zato da res tisto obvladaš, kako namero, na kakšen način, a ne, kako smo videli, a ne. To pozabimo, ne. Hitro gre ven, a ne, pol neki človek po svoje naredi, pa spet lahko ni optimalno, ne. Tako da to bi bilo smiselno, ne. Zdaj bo samo 2 dni, ker imamo v petek še prehod, tako da bo sobota, nedelja od 9. do 19. a ne, bo tudi tukaj. Po smo pa dali še modul 2 bo, ko smo že pri tem, zdaj sem že na 27. Bo 12. do 14. juni, bo tudi petek popoldne, pa smo dali pa še trojko 3. do 5. juli. A ne, tako da imate še možnost neke stvari globje dojeti, usvojiti, pa poglobiti, pa ponoviti, ker roko na srce enkrat je čisto premalo, da greš na ta modul, ne. Ker res Maja lahko pove, a ne, ker večkrat slišiš, čisto drugače slišiš, dojamaš, a ne. Ja. Ja. Drugače pa močno tukaj seminarij ful. Tako da res se mi zdi, da rad ful napredujem z njim. Ja. Ja. 30. 31. maj. Tako, zadnji vikend v maju, ja. Tako. Ja, to je pa šola, 6. 7. Pa ste pa frej lahko, oziroma tako da je, no, ful se splača. Pa zdajle upgrade, je nova skripta, je 100 strani materijala, res updatano, posodobljeno, vse na višjem nivoju, kakor je bilo takrat, a ne. Tako da res je vredno. A ne. Tako da to. Okej, kaj imamo še za povedati? Ja, to, kar je lepo Jasmina rekla, ne, ta strah pred izgubo, izničenjem, ne, dejansko razpadu bolnime, ne, tako, res, dejansko, ne, napetost, ne, res, imaš pa telesne simptome, glavobole, seveda pod ekstrem gre v panči napad. Tako da, strah, da boš kar vse razpadel in izničil. Ja, sprostitvene dihalne tehnike seveda ublažijo, a ne, sam proces, a ne. Ta pretiran simpatični živčni sistem se lahko umili, ampak samo to, a ne bo dovolj, a ne. Kajti mi moramo svoje percepcije, svoje interpretacije realnosti na te dogodke spremeniti, ne. Recimo, amigdala lahko rečemo, deluje kot pokvarjen avtomobilski alarm, pogosto celo ne razlikuje med predstavami in pa zunanjimi situacijami. Torej, samo racionalno svetovanje v tem pogledu, ne, neka psihoanaliza, prav zares ne more odpraviti globoko neprijetnih občutkov za reprogramiranje alarmnega sistema, je nujen pač seveda dolgotrajen proces, ampak hkrati je reprogramiranje nezavednega uma, torej, da ti greš od te nezavedne vzorce in da dejansko prešiftaš te vsebine. Torej, da to percepcijo, ki je omejujoča, ki je ogrožajoča za osebo, spremeniš, a ne, in da kreiraš varnost, mir, svobodo, ljubezen, da se ta oseba počuti varno, da se lahko odpre, da je to možno. In to je v bistvu ta dodana vrednost te terapije, a ne, ko delamo še s kvantnimi nivoji, a ne, ko greš ti na kozal, a ne, in iz tega višjega stanja zavesti, a ne, vplivaš na neke vibracije, ki so na nižjem stanju zavesti, a ne. In ti v bistvu s tem pomagaš osebi, da v bistvu lažje presvetli to mentalno čustveno dramo. V resnici, da njena zavest, a ne, v resnici, da človek pride toliko stik s sabo, svojo izvorno zavestjo, da na koncu presvetli iluzije, drame, vse te vzorce, a ne. In ko ni teh vzorcev v nezavednem umu, a ne, lahko oseba lažje se drugače odzove na realnost, ki je bila prej ogrožajoča, ni več ogrožajoča, ki ste pa. Ker mi ostanemo zamrznjeni kot otroci, 3-letni, a ne, ostanemo zamrznjeni, ujeti v tistih vzorcih čustvi in odrasli dobi, če pač nič ne narediš, a ne, na sebi, v tem procesu ti še vedno reagiraš iz tega 3-letnega otroka in si zakrčen in si v strahu in tako naprej prestrašen, ne. Tako da
Ključ je dejansko narediti to spremembo na percepciji in pa na živčnem sistemu posledično. Ker ko ti spremeniš percepcijo, ti spremeniš svoje vzorce, avtomatsko vplivaš na avtonomni živčni sistem, pomeni, da si avtomatsko bolj umirjen, da imaš drug pogled na sebe in na svet. Tako da zdaj malo povezujemo, nevroznanost, epigenetika, kognitivna psihologija, transpersonalno, humanistika, sočutje, stik. Tako da boste imeli vse to malo kockice, da se vam sestavijo v možganih, da povezujete s tem. Tako da, če seveda težave vztrajajo, je lahko seveda ta tesnova povezana seveda tudi s telesnimi zdravstvenimi težavami. Nekdo, ki je depresiven, ima lahko težave tudi z odvisnostjo, recimo od alkohola, druge duševne težave. Če nastopi samomorilne misli, je to alarma, takoj seveda pač nujno napotitev na urgentno obravnavo k psihiatru, pa seveda potem nadalje tudi terapevtska obravnava. Torej, če se res to predolgo traja, vpliva na tvoj način življenja, je seveda to potem nevarno. Zdaj tle imamo ta prekrivajoč diagram, kako se v bistvu prepletajo depresija, generalizirana anksiozna motnja in kaj je v bistvu skupno obema, kaj je tisto, kar je dejansko povezano. Torej, pri depresiji je značilno to depresivno razpoloženje, motnje apetita, izguba motivacije, občutek manjvrednosti, samomorilne misli so lahko, ko je že res hudo. Pri generalizirani anksiozni motnji je tesnoba, napetost, zaskrbljenost, palpitacije srca, potenje, slabost. In kaj je skupno obema, kar je lahko in pri depresiji in pri generalizirani anksiozni motnji, nemir, disfonija, motnje spanja, vznemirjenost, motnje koncentracije, razdražljivost, utrujenost. Tako da dejansko, tukaj imate potem to še bolj natančno razdelamo, tako da včasih tudi psihiatri težko ločijo, kje človek je, ali je bolj depresiven, ali je bolj anksiozen, ponovadi dajo kar mešana depresivna anksiozna motnja, ker se dostikrat ti simptomi prikrivajo. Torej, če človek nima volje tudi za življenje, če nima volje zjutraj vstati iz postelje, enostavno nima energije, je tudi depresiven zraven, ali bi seveda tudi izgorel, tudi izgorelost je lahko tukaj, potem kar bomo še jutri, pa mogoče še popoldne, če bo čas večno rekel, tako da je v bistvu tu, ki se zadeva več prepleta. Zdaj, diagnoza zdravljenja, čisto klasično, če traja ta tesnobnost, pretirana zaskrbljenost večino dni, vsaj pol leta v različnih dogodkih, da je povezano z najmanj 3 simptomi, nemir, utrujenost, težave s koncentracijo, praznine v glavi, razdražljivost, mišična napetost, motnje spanja in te tesnobe ni moč pojasniti z drugimi motnjami ali jasnimi sprožilci, recimo fobije, obsesivno-kompulzivna motnja ali pa panična motnja in to povzroča klinično pomembno stisko oziroma pač omejitve delovanja. Torej, da ti nehaš biti funkcionalen, operativen v življenju, nehaš normalno delovati in te to bistveno lahko ovira na pač področju kvalitete bivanja, kvalitete v bistvu življenja. Tako da ja, zdravi se lahko seveda kombinacija, nekateri pač zdravila, kot antidepresive predpišejo, tudi to splošni zdravniki, ponavadi dajo te antidepresive, dostikrat kombinacija z anksiolitiki, pomirjevala, to so te benzodiazepini varianta, ta je seveda lahko nevaren na dolgi rok, ker lahko povzroča odvisnost. Jaz sem eno, ki je bila tako hude stranske učinke imela po teh benzodiazepinih, vse je v bistvu tako, vse čutila na telesu, pretirano čutila na telesu, tudi ta derealizacija, depersonalizacija, sploh ni vedela zase, kdo je, tako da je imela kar hude težave potem. Tako da ni se zaigrati s tem, če res ne ide drugače, prehodno ampak te moraš potem vzroka, pa vzročno obravnavo. Dosti jih pa kombinira, najprej pač zdravila, potem terapija. To v bistvu umiri pretirano vzdržljivost te stresne vsi, kar smo govorili, in pa lahko trajno odpravi tudi te motnje.
Tako da lahko pa za prehodno obdobje, ne, za začetek, kot jaz mi ne rekla, da je res to hudo, to je res ne moš, pač mora tudi prisiljati, da ti pomagajo čez. Da me zanima ta tematika, ste zelo. Da. A ne, psihiatri to pravijo, Ja. tudi Ja. Tudi načeloma, ampak govorijo, da ne. Ne. Tudi jaz se strinjam, eni res nimajo težav, pač komot nehajo, eni pa imajo težave. Tako da spet odvisno od sistema. Pa ni bilo fino. Postopno moraš nehati. Imela ta malo dozo. Pa še to je. Ja. Ja. Ne, veš kaj, jaz pravim, bolj je človek senzitiven že tako, a ne, bolj je občutljiv, a veš, na ta zdravila, ne. Enkaj mogoče, a ne, ni toliko občutljiv, senzitiven, ne bo toliko mogoče čutil, a ne, kot nekdo, ki pa je bolj, a ne, občutljiv, ne. Ja. Kako pa pomagaš recimo klientu, ki se odvaja? Detoks pomaga tudi, a ne, postopno, a ne. Ja, da kakšne te kapljice za detoks, a ne. To, kakšen klister tudi dostikrat lahko, a ne, pa postopno zniževati, a ne. Dihanje, tudi umirjanje, sproščanje, meditacija redna. To, no. Ja, ščistiti, ja, veš, celoten sistem, a ne, preko jetra, ne, to je po Gersonu, gre za portalni, kavni, ja. Kavni, ja. Gre čez portalni krvni tok in ti ščisti jetra, ne, ker jetra so zelo obremenjena, ko mora to procesirati, tok teh tablet, ne, če je to dolgo časa, ne. Tako da to, zdaj je ta FMD dieta popularna, ne, da postenje mimikiraš, a ne, FMD, to sem zadnjič samo gledal, Fast Mimicking Diet, mislim, da se reče, to je en iz Amerike pogruntov, ko v bistvu maskiraš post, ješ pač omejeno, a ne. Čakaj, tle sem si malo gledal. Samo tako, da si lahko malo pogledate. Posnema učinke postenja brez popolnega odrekanja hrani, a ne. Walter Longo je to razvil z namenom aktivirati procese regeneracije, avtofagije, presnovnega resetiranja, a ne. Avtofagija, vemo, ne, da takrat makrofagi popapajo te škodljive, ne, celice. Torej, zniža se vnos kalorij, zlasti beljakovin, sladkorjev, zniža se IGF, torej rastni faktor, ki je povezan s staranjem in pa rakom, aktiviraš avtofagijo, torej čiščenje poškodovanih celic, preklopi metabolizem na maščobe in ketone tudi, a ne. Spodbuja regeneracijo matičnih celic v vsakem ciklu, a ne, torej telo misli, da se pusti, čeprav še vedno dobiva minimalno hrano, a ne. Zdaj protokol je recimo 5 dni zapored, na to sledi normalen režim. Ja, to je to, ona je pobrala tudi od tega, ne. To je ta model, ne. Recimo makrorazmerje maščobe 56%, ugljikovi hidrati 34%, beljakovine 10%, namen postopen prehod v postno stanje. Dan 2 do 5, kalorije 700 do 800 kilokalorij na dan, makrorazmerje maščobe 44 do 50, ugljikovi hidrati 40 do 45, beljakovine 9 do 10, namen vzdrževanja metaboličnega stanja postenja, dovoljena živila, zelenjava, zlasti brokoli, bučke, špinače, cvetača, paprika, juhe, zelenjavne brez beljakovin, oreščki, mandlji, orehi v majhnih količinah, olivno olje kot glavni vir maščob, oljke, avokado, zeliščni čaj, malo sadja, jagodičeve recimo, a ne. Omejeno izključeno beljakovine, meso, ribe, jajca, mlečni izdelki, sladkorji, rafinirani ugljikovi hidrati, alkohol pa predelana hrana, a ne. Tako da to enkrat mesečno je fajn za terapevtski učinek, da se to izvaja, torej enkrat na mesec 5 dni se greš ta protokol ali na 2 do 3 mesece tudi za vzdrževanje potem, a ne. Zdaj, kakšne so koristi? Presnovne, recimo izboljšanje inzulinske občutljivost, znižanje telesne teže, visceralne maščobe, znižanje vnetja, celična regeneracija, aktivira se avtofagija, ne, reset imunskega sistema, ne, spodbujanje matičnih celic, ne, to pomeni, da se obnavlja celotno telo, ne, matična celica, vemo, je pluripotentna matična celica, ki ima možnost se razviti v katerokoli vrsto celic, odvisno od okolja, kamor jo daš, ne. Dolgoživost se poveča, ne, potencialno upočasnjevanje staranja, mentalna jasnost, več fokusa, ketoni kot goriva za možgane, a ne.
Seveda, če si noseč, podhranjen, določen kronične bolezni, diabetes, rabiš strokovno vodenje, če jemlješ določena zdravila, ne. Torej je metabolični signal telesa, da preklopi iz rasti v regeneracijo in pa čiščenje, ne. Tako da na ta način, no, greš v to varianto lahko tudi, ne. Ali pa ta intermitentni post, no, je tudi zelo močen, no. 6 do 8 ur ješ, 16 ur ne ješ, in si že s tem aktiviraš to makrofagijo. Intermitentni post. Ta je v bistvu tudi se pokazal za zelo zdravilnega, no, v zadnje študije kažejo, da je zelo dolgoživost, imunski sistem krepiš s tem, shujšaš in tako, no. To pa ali pa tako 3 dni, recimo 72 ur, da ne ješ, da si samo na vodi, spet autofagija, ne, je malo bolj zahtevno mogoče, ali pa najprej sokovi mogoče, ne, pa pol iz sokov, na koncu pa še voda, ne, mogoče. To bi bilo tudi neka varianta, ne. Post je starodavna metoda, to je znano, ne, že dolgo, ampak seveda v tej zahodni prehrani pa ta pač matrica, ki nas je, da moramo 5-krat na dan jesti, pa zajtrk najbolj pomemben bullshit. Če ti zajtrk ne paše, pač ga spusti. Meni že dolgo ne paše, ja, skozi težijo, ja. Meni nikoli ni pasel, a zjutraj so me posiljevali s tem zajtrkom, halo. Ja, je res groza, ne. Najboljše kol enih, ki je najvišji prebavni ogenj, takrat ješ, ne. Takrat bo to prebava naredila in to je to. In mi bi lahko moč samo enkrat na dan jedli, ne. Že tako preveč jemo skozi neki, ne. Tako da enkrat na dan za človeka čisto zadosti, max 2-krat, če ne moreš takoj preklopiti, pa iti počasi, ne. Pa potem en glavni obrok, takrat se malo bolj naješ, dovolj za funkcioniranje delovanja, ne. Sam zmanipulirani smo, ne. Saj veste, Nestlé, kosmiči zjutraj, prehrambena industrija, ne, služi milijarde in žal, ne. To govora o tej hrani, ne, v resnici jo rabimo samo omejiti, pa veliko naredimo, ne. V resnici smo podhranjeni. Ja, ne. Ja, ker jemo preveč v resnici, ne. Ne dobimo pa tistih ključnih in telo itak ne more. In sam s prebavo se cel dan telo ukvarja. Valjda nimaš energije za nič drugega, ne. To je sad govoril. Ja, tudi. Ja. So Američani govorili, da ima to ime, zdaj pa to popularno. Mene so pa... Ja. Mene so pa bolj nasekiran, kaj je že pred leti v tem govoril. Ja. Njihov višav v Aštrevu je 2-krat na dan. Ja, saj. Pa da cel dan delajo. Ja. In je rekel, da on zdaj, ki se je polenil, je 2-krat na dan. Ja, polenil, ja. Se je polenil. Drugače pa enkrat dovolj. Ja. To je to, ja. To so ta starodavna znanja, ne, ki zdaj prihajajo ven počasi. In znanost počasi zdaj nam govori, ne, kar so modreci tam na vzhodu že vedeli, ne. Tisočletja, ne. Ampak ja. V bistvu nam za časa to prinesel. Ja, seveda, toliko manj se s tem ukvarjaš, ne. Ko grenega časa za kuhanje, za pripravo, za ne vem kva, ne. Ja, otroci pa verjetno rabijo malo več, ker še rastejo, ne. Tako da pri otrocih malo previdnosti, ne, ni odveč. On ti bo itak rekel, ki sem lačen, bo jedel, ne. Ja. On bo jedel, ko bo hotel. Da nismo ga glemna za en dan, pa ga puslačega čupam. Ja. Mi je čudno, da veš, da jaz sem naredila, sploh nisem vedela, da počne bez večkrat ne jem. Ja, ta raziskava, ne, je ugotovila, da lahko je sicer učinkovito, ampak je skromen vpliv brez terapije, ne. Torej, nima to splošne učinkovitosti in pri kratko in pri dolgoročnem zdravljenju, ne. Nekatera pa seveda imajo lahko dolgotrajne škodljive učinke, ne. Torej, samo farmakološko zdravljenje dolgoročno gotovo ni dovolj, ne. To, da boste malo povedali, kakšnika vas bodo spraševali, jaz sem pa na zdravilih, sej sem kar boljša, ne. Ja, si boljša, ampak to ti samo utiša simptome, a ne, serotonin ti nabusta v sinaptični špali, nič ti pa ne reši vzroka, ne. Torej, hitro blaženje simptomov, ne, recimo tudi medicinska hipnoza obstaja, ne, ki se pač pridruži tej klasični psihoterapevtski obravnavi, ne.
V našem primeru je, da kombiniramo vse pristope, ne, in delamo v bistvu res celostno na vseh nivojih, vseh telesih, zraven pa seveda vključujemo vse te holistične pristope, ne, kar vam sproti malo govorimo, ne, da lahko dejansko človeka postaviš nazaj v eno ravnovesje. Ne. Zdaj pa ta UKM, ja, to bo pa, a je že prišla Iva, ne, mogoče bo zdajle že kmalu prišla, ja. Tako da to, no, v tem smislu mogoče samo osnove povemo, ne, pač te obsesije, kompulzije, kako to izgleda, kaj se v človeku dogaja, ne. To je tisto, ki se umivajo roke, ne, 500krat na dan, ne, ker mislijo, da so umazani in da imajo bacile gor in da zdaj morajo se to umiti, ne. To so prisilne misli, kompulzije, ne. Tako da je dosti pogosta motnja, ne, v resnici, ne. Veliko ljudi to pesti, ne. V blažji obliki je mogoče preverjanje kljuka, jaz sem zaprl, ne, 500krat preverjam, sem številnih, ne, ko greš 500krat preverjati, ne. Tu greš že v doma, ne, se vrnem, kam če ne sem zaklenil. Če trgovina zaprta. A ne, je trgovina zaprta. No, Ema, se najdeš. Jaz se tudi najdem. No, se vidim, kako delate. To je to, ne. Prejšnji bi jaz imela še vprašanje, če se rekla, kaj pa to, ko pač ješ, ampak vse pol, ko prideš domov, ko se odviriš, ne, cukor, čokolada. Ja, ti paše, ne. Čokolada, jaz ne vem, čokolada, to je, ne vem, kaj je. Serotoninčka ti malo manjka, ne, in si bi malo nabustala. Ja, tudi. Ja. Malo čustveno mogoče kaj kompenziraš, kaj kar ti manjka v življenju, bi imaš čokoladico nadomestila, ne. Kar jaz tudi čitam, ne, katero čokolada. Ja. Čokolada. Ja, da ti boost energije, serotonin, dopamin ti nabusta in ja, se boljše počutiš, ne. Tam ne imamo malo. Ja, probaj, kako bo brez, ja. Probaj. Kaj lahko si tudi malo odvisen od tega, ne, že. In potem malo preveč tega rabaš, ne. A veš, odvisnost je vse, brez česar mi ne moramo. Od tega smo odvisni. In kako se počutiš? Prva misel je čokolada. Kako se počutiš? Energije ni mi treba pol skuhati, ne vem, to pač vidim. Ven čokolade. Opazuj. Ja. Šele pred drugim bodni Čakajte, se boste še kje najdeli. Ne, se kaj začneš to brati, to se najdeš, ne, ki in vidiš, ja, posod se vidiš, malo imam tega, malo imam to. Ja, samo vseeno, kaj pa če, ne, dvoma, ne. Kaj pa če morda ni in ti že nastavi past in ti že veselo verjameš v to zgodbo, ne. Ja, preveriš, da da tudi čico, ko se piješ, in se vedno znaš, kaj še ne veš. Ja. To so kar pestre stvari, ja. Prej si rekel, da imaš 40-50%, da je 30-40%. Pa se potem zamišljamo, kaj vse je Ja, ampak problem je, a veš, če to tebe uteče, da te v življenju ovira, potem lahko rečeš, da je motnja, a veš. Vsak ima prehodna nihanja, čustvena, to je, a ne, pač normalno, ne. Ampak da tebe to ovira v funkcionalnosti, da ne moraš službo hoditi zaradi tega, ne, to smo že prej povedali, je pa že motnja in je takrat resneje to zavzeta, ne, pa za obravnavati, ne. Ja, torej stiska, ne, ki traja recimo vsaj uro na dan, vpliva na dejavnost odnosa, ne. Skupna poteza je trajno vsiljevanje v zavest, spremljajoča tesnoba, spodbuja boj proti tem impulzom, ne. Ti nočeš tega, ampak se ti spontano v bistvu vsiljujejo te, recimo, misli, obsesije, jaz moram se umiti, ne, ali pa dejansko misliš, da je to, a ne, nekaj, brez česar pač ne moreš živeti. Da če si boš umil, da boš kar umrl, da boš dobil okužbo, ne, in tako, dosti mučno za človeka. Mi smo ga iz Maribora, ki nas je klical in se nismo sami nekateri prišel, pa je bil čisto tudi, mislim, da je umil, ker je Marta Genka to imela. Enostavno ni zdaj so kar težki primeri.
Torej, obsesija, prisilne misli, vsiljivke, ponavljajoče vsiljive misli, impulzi, podobe, ki jih pacient doživlja kot neželene in neprimerne, s svojo trdovratnostjo sprožajo hudo tesnobo, zato jih oseba poskuša zatreti, nevtralizirati s impulzi. Torej, čeprav so neprostovoljne, jih oseba prepoznava kot svoje. Recimo najpogostejše vsiljivke strah pred okužbo, potem čistoča, potreba po simetriji, urejenosti, to zlagaš na metodske, da je vse simetrično ravno. Pretiran občutek odgovornosti, strah pred poškodbo, zato preverjaš stvari večkrat. Lahko se pojavijo tudi neprimerne nasilne, seksualne, bolokletne misli in podobe, ki se vsiljujejo kot impulsi. To je v bistvu globje, če ne piše v uradnih knjigah, ampak je lahko napadi temne so, ker ti dejansko te temne energije, entitete pošiljajo te misli, ker imaš ti to senco pač se zasočiti, in jo moraš zapredelati. In pri teh OKM-jih je lahko v bistvu dostikrat tam nazadej, ker te napada iz podzavesti in ti dejansko slišiš to, da ti pošiljajo te misli, tako da to niso klici. Tako da potem imaš pa kompulzivna dejanja ali obrede, rituale, stereotipna vedenja, umivanje rok, preverjanje, miselni rituali, štetje, recitiranje recimo. Pretirani nesmiselni niso povezani z realnostjo, oseba poskuša preprečiti to tesnobo ali grozeč dogodek, čeprav ukrepi niso povezani s tem, kar naj bi v resnici preprečili. Torej, tudi če vedenje prepozna kot nesmiselno, ne more kljubovati, saj prisilna dejanja olajšajo tesnobo iz obsesije. Največkrat se pojavljajo skupaj, recimo umivanje, poskušajo nadzirati tesnobo iz obsesij, strah pred bakterijami. Torej, s to kompulzijo, umivanjem rok, skuša nadzirati tesnobo iz obsesije, da bo bilo okužbo, da bo že katastrofizirano, mehanizmi pritrava, da bo umrl, da bo sepso, tako govorijo res v orang sceno pritiramo. To pomeni močni obrambni mehanizmi, ki so v bistvu zadaj in seveda človeka na neki ravni v bistvu mu onemogoča kvaliteta življenja. Kvaliteta življenja je pri teh osebah zelo omejena, ker skozi smo nekaj preverjati, skozi smo nekaj opazovati. Recimo, miselni rituali, štetje razpok na pločniku, tudi ali da ti črte šteješ, nekje gledaš tam šteješ, knjige, a so v vodini, simetrija, to če ne greš popraviti, to so nekateri, ki so zelo tako, te ne moti, zanimivo nekaj to je ta. Tudi perfekcionizem zadnje, pretirana kontrola. Tako da natančno ritualizirano dejanje, s tem, da boš preprečil grozeč dogodek, ki se bo zgodil, če tega ne boš naredil. Ko ti narediš to, se v bistvu boš, ampak seveda to ne traja dolgo. Ko boš spet naslednjo situacijo, boš spet najdel nekaj, ko boš mogel popravljati. Tako da je kar zoprna motnja. Torej, olajšanje je kratkotrajno izvajanje kompulzij, pa lahko celo okrepi cikel OKM-ja, saj se možgani sproži samonagrajevalni sistem. Torej, niso poratamo zasvojeni s temi dejanji, to, kar pač počnemo. Torej, dejansko spominja na vrsto zasvojenosti. Torej, odvisnost od tega kompulzivnega vedenja zaradi teh nagrajevalnih učinkov, gre za pač aktivacijo tega dela v možganih, kar pojasnjuje vedenje podobno zasvojenosti. Nekateri predlagajo tudi uvrstitev sorodnih motenj, recimo alkoholizem, v skupno kategorijo razbremenjevanja tesnobe s prisilnim delovanjem. Tudi je lahko ena oblika bega, ko enostavno človek na neki ravni izgubi stik z realnostjo in potem misli, da je to pač vse, kar je. Lahko imamo sosedo, Bejba vsak jutr ob 4 zjutraj. To je lahko kakšno od teh, zato da ne bo se toliko zredila, zato da bo ne vem kaj. To je lahko, eno ta odvisniško vedenje, ki je v bistvu nezdravo. Ni nujno, da so sem. To je mučenje sebe, nehajte.
Kdo se je izmislil, da moramo v 4 vstajati, ne? Kje to piše, ali pa v 5, ali pa ne kdaj. Ne? To je spet ono, ne? Greš čas preko sebe. Ne? In tako le zlagaš tele grahke, ne? V vrsto. Ne? Kaj doživlja, ne? Človeka? Ne? Večina ljudi z OKM se zaveda, da je to nerazumno, ne? Kar motno ločijo psihoz. To pomeni, oni imajo uvid, da nekaj tle ne štima, ne? Ampak si ne morejo pomagati, vse jim to delajo. Ne? Pri psihozi oni nimajo vida, oni ne vejo, da pač je to nerealno, ne? Ali pa da niso v stiku z realnostjo, takšno kot je. In pač ni uvida, tukaj pa pač je. Torej to zavedanje krepi tesnobo, namesto da bi jo omililo, ne? Zato se sramujejo, ne? Teh svojih obredov, se izolirajo ti ljudje, ne? In dejansko zgubljajo mogoče tudi socialni krog in tako naprej. Ne? Se pravi, tudi jaz sem je bilo v desnem teatru, sami Ja. Tudi je malo sproščanja napetosti. Ja, Bog ne daj modri. Ja. No. To je malo tega. Ja. Blažja oblika sicer, ampak je. Ja. Ja, sej, če te ne ovira, ne, pač je okej, ne, ni panike. Ja, v redu, boš preživela, če bo sušilca. Okay. Tako da ja, to je zanimivo. Ne? Torej, obsesivne misli ne, čutijo nuja po dejanju, tudi če ni strahu, recimo nuja pomembna nalog ob odsotnosti strahu pred oblacijo. Torej, neskladje med razumskim zavedanjem o nesmiselnosti dejanja in pa močnim čustvenim strahom. Zagotovo bom pozabil za priteklini in bo eksplodiral. Področja hudo stisko in čustva prevladajo, dokler se obred ne izvede. Ko se izvede, spustiš napetost. Strah pred norostjo imamo tudi, ne, izgubo nadzora. Človek se boji, da bo storil nasilno dejanje, vendar za razliko od psihoz tega nikoli ne uresniči. Čim psihotičen, to bomo še na daljnih seminarjih obravnavali, pa dejansko lahko izvedejo. Slišijo uvise in se lahko skupaj. Tukaj imaš vse uvid, imaš to kontrolo, ne? Si še nekak sejn, bi rekel, ne? Imaš to zdravo pamet in boš šel narediti nekaj, čeprav imajo, ne, ljudje, to imam izkušnje, vse sorte jim te misli, vse sorte se jim vsiljuje, spolne, erotične, ne, z družinskimi člani, take misli ljubijo, ja, je kar naporno s tem živeti. So super težki. Samo to dejansko pride od njih sami, ko ljudje. Ja, to so pride od njih sami. Se pravi, to sem prej rekel, da lahko pride do napadov tega. Človek, ki je ranljiv, ki je bolj dojemljiv za to, lahko dejansko sliši te energije. In seveda pa psihiatri to priznavajo, ne vemo, obstajajo tudi bitja, služijo za temo, ta bitja, ker imaš tudi neko delovno senco, ker imaš karmične določene stvari tudi, če je karmično nekdo delal v prejšnjih življenjih slabo, doživi v tem življenju takšne stanje in motnje, da se sooči s svojo temo, da si odpusti, da dela stvari in se pa odpusti. Tako da je zelo kompleksno. A to se pa zmer? Če pa pride na razumi, da imamo tole napadnične, da pride na pač te, ali da je izmer vsake to je. To se rekel, ali da so njegove misli, ki si jih naredi, ali pač pridejo napadi od teh razumi, če se da to zmer. Kakšno pa je to ne? Ja, ne vem, tako za zmerjanje aure, tako pač, če obstaja nekaj okolju, da se vidi. Auro ti razmeriš, ki je kamera, pač ti posname. Nek luknja, veš, da ja, dobro, to lahko vidiš, ja. To lahko, po moje, lahko vidiš, ja. Če so kje luknja, ali če je lahko človek več, je to dojemljiv, ja, ne, za napade. Lahko pride, ja, lahko pride. Jaz sem intuicija. Treba jati.
Depravacija je tista neka blokada, s katero se moraš soočiti globoko potlačeno, nezavedno. To ne moreš takoj priti do tega. To je proces večjih mesecev snanca, ne, kako postopno šel v tok odpre, da lahko gremo tudi v tisti najgloblji res. Tako da so. Te OKM-jevci, sploh tisti, ki ima res to, zelo izrazit, pa zelo močno jih napadajo feministi, skozi šilo vlade, da že težko funkcionirajo. In taki pravijo, tale gospod mi je rekel, da najbolj se počuti v službi, ki je zaposlen, ki lahko tudi misel, in takrat, ko dela, da je tega manj, da se boljš počuti, kot ko je frej. Ko se pa, spusti, ko ima pa dopust, da lahko živo ne. Obstaja tudi možnost, da je ena nekaj izgovor, aj pozicija tudi močna, tudi da. Pa je treba malo ga na stole dati, malo ga ne. To so te podosebnosti, ki so lahko določene probleme. Lahko je neka babica, tam kaj samo oglaša, a veš, pa je naredila samomor, ne, da te pa me pošila. Ne vem, treba raziskati, vsak primer je se reči. Glave zase. Imaš pa izkušnje, Ja. ni pravilo, da vse je neki. Vse so. Greš iz kejsa na kejsa, ne gledaš. Okej. Ne, obstaja v psihiatriji neka splošna, če se to znamo vprašati, da se ve v smislu, tako otroštvo, taka travma, verjetno, da bodo take posledice. To obstaja nekaj. Psihiatri več kot toliko se s tem ne ukvarjajo, to je bolj področje psihoterapije. Psihiatri so bolj medikamentozno zdravljeni, ne? Nekateri grejo tudi v to smer, terapevtsko, ampak večinoma, kar so na medicini, tisti klasični učbenik, ni kaj dosti. Pač travma, to na kratko, ali pa etiologija neznana, vzrok neznan, tako niso še kaj dokazali, kaj točno je potem okoli, ampak vemo, da to je praktično večina travma. Ampak a je tudi iz take travme? Vse to bomo govorili, vse to je tlele, imate v tistih, ki so napisane, in bomo šli ta psihodinamika, kaj so izkušnje pokazale, iz katerih vzrokov je ponavadi kaj nastane. To imamo tukaj nekaj. Vzroki so živci, genetske značilnosti, pa imate vse to napisano. Škodbe, psihološka ranljivost, družinske okoliščine, ki so lahko vzrok. Psihološka ranljivost, tvegane osebnostne lastnosti. Tako da, kar je bilo iz izkušenj narejeno, pa kar se je pokazalo, pa kjer vzorci pretežno so lahko zadnji povezani. Ja, to zato sprašujem, ker se sprašujem včasih na terapiji, ker klient govori, da mi gremo zdaj na nek način iz posledic v vzrok. Mene pa zanima, če sta iz vzrokov, klient govori svoje zgodbe, da jaz že lahko imam v glavi, lahko bod pozorna na to ali pa to, to me zanima. Ja, v bistvu tudi lahko vidiš. So neke značilnosti, karakteristike, ki povedali, kdo je imel nasilje in kdo je imel to. Več redno zabudi pasivana, pa nekdo je imel alkohola, in so potem taka toksična okolja. Tudi osebnostni motnja, so zelo toksična okolja in človek v bistvu ne zmore, pa njegov otroški del ne zmore skompenzirati, ker je tako močna travma, ker se razvija, človekovija, neka psihopatija, takšna hujša motnja, kot je dejansko vera v življenju. Ti osebi včasih niso zmožni živeti v družbi, so preveč nasilne, preveč grobe. Družba jih izloči. Mi pač v tej družbi sprejemimo, da kar daš ven vse. Ja, zdaj, da konflikti, če gledam svoje izkušnje, moj največji konflikt v življenju je ta oseba, ki sem imela najbolj rada, da hkrati najbolj ranljiva in najbolj na nek način sem bil tako sovražen. In je v bistvu to tak notranji konflikt, da ga težko oboje živiš naenkrat.
No, tako tisti, ki so nam najbližji, ki so najbolj ranjeni, so te duše, dogovor. Spet da zrastemo, ne, spet da gremo čez. Okej. Ja, te osebe, ne, dolgo ne poiščejo pomoči zaradi skušajo prikriti se, nimam težav, ne, sram, običajno neozdravljivosti, a ne. Pridejo pa ponavadi na obravnavo šele, ko tega ne morejo sami več nadzirati, a ne, ali na prigovarjanje svojcev, ki jih poskušajo pač plesti v te rituale. Tako da je v bistvu to kar tak pomemben vidik, a ne. Torej, dostikrat je sram, ne razumevanje teh motenj, kot smo rekli, če ti ne razumeš, se tega bojiš. In misliš, da si ti izmišljal, da si nora, ne. Tako da je treba tudi to dejansko ta mit razbiti, ne. Da se dejansko da pomagati, ampak da je treba pač pogledati tisti globlji vzrok, ne. Zdaj, simptomi se kažejo kadarkoli, navadno med nekje 10 in 12 letom ali pa v adolescenci, bolj pogosto, ne, začnejo pač osebe čutiti, da imajo določene težave, ne. Zdaj, te obsesije, ne, misli, stike, impulzi, imajo 4 značilnosti, ponavljajo se, vztrajajo, so vsiljive, povzročajo hudo tesnobo človeku, ne. Te misli so v bistvu iracionalne, ne izvirajo iz resničnih življenjskih problemov, ne moš jih tako razložiti, ne. Človek ponavadi skuša potlačiti, prezreti ali nevtralizirati, ne, z tem vedenjem, ne, z drugimi mislimi, z drugimi dejanji, ne, in prepozna, da misli izhajajo iz njega samega in niso resnične zunanje grožnje. To je v bistvu tista klasični model, ne. In seveda potem, te kompulzije, rituali, so odgovor na obsesije, se izvajajo po strogo določenih pravilih, cilj je zmanjšati tesnobo ali preprečiti grozeč dogodek. Kaj ti mišljamo rituali? To, da gre to spet Ja, to, da gre nekaj narediti, Torej 5 glavnih, povezanih skupin je strah pred povzročitvijo škode, ki mu sledi to kompulzivno preverjanje, obsesija s simetrijo, ki jo blažijo rituali urejanja štetja, ko si pod to simetrijo ujet, strah pred okužbo, ki ga blaži kompulzivno umivanje in čiščenje, odvejajoče misli, impulzi, ki seveda spet lahko zadej nasilje, spolnost, vera, nekaj glede tega, Bog ne mara, ne izdal, da bi imel spolni odnos z bližnjim sorodnikom, kakorkoli kaj takega, in pa obsedenost z zbiranjem predmetov. Je tudi lahko eden izmed teh karakteristika, ki govori, da gre pač za te kompulzije, ki so seveda omejujoče. Tako da to so v bistvu te značilnosti, tako da nekatere imajo, nekateri imajo samo obsesivne misli, ki lahko v poskusu tlačenja sprožijo panični napad. Ali somatizacijo, torej da se razvije mogoče nek glavobol. Torej vpliva na telo, ker skušaš ti potlačiti, temu glavobol je vedno upor nečemu, pred nečim hočeš zbežati, se ne soočiš in potem zbežiš v neko težavo z telesom. Se ugor že, si bomo zdaj zaključili. Torej, nekateri so seveda raziskovalci predlagali razdelitev te obsesivno-kompulzivne motnje v podskupine z različno patogenezo za potem lažje ozdravljanje pa karakterizacijo v bistvu teh motnj. Imamo pa še pridružene podobne motnje, to imate tudi tukaj navedeno. 2/3 pacientov občasno trpi za močno depresijo zraven, ki navadno popusti hkrati z obsesijami, lahko je socialna fobija, torej da se boji teh stikov zunanjega okolja, agorafobija, v prostori bipolarna, več kot 15%, ima zraven to nihanje, depresija, manije. Vsak 4. pacient zlorablja alkohol je kar pomemben faktor, tudi da potem nastane ta motnja. Lahko to zamenjamo v zgodnjem obdobju z avtizmom, Tourettovim sindromom, ko imaš tudi to umivanje lahko, pike imaš tam prisotne,
In ko imaš te tike, se ti potem spusti napetost. Se tudi sprošča napetost. Zloraba substanc pri psihotičnih osebah, recimo 7,8% bolnikov s shizofrenijo ima tudi OKM. Torej, OKM so kompulzije, vsiljene in tuje, ego-distone se reče, pri shizofreniji so skladne z blodnjami in same s sabo so ego-simptomi. Tako da, to je v bistvu ta osnovni princip, tako da saj to poznamo, torej OKM je četrta najpogostejša anksiozna motnja, spada pod nekako te anksiozna stanja, prizadene 2-3% ljudi, enako oba spola, prepoznanih zdravljenih manj primerov, kot jih dejansko je. Tveganje, družinska zgodovina, torej življenje v družinskem močanu, ki ima OKM, lahko vpliva. Stresni dogodki, nagnjenost k močnejšemu odzivanju na stres, nosečnost, torej simptomi vključujejo strah pred poškodovanjem otroka, dostikrat ima mamica ta strah, in se lahko tudi razvije ta OKM, iz tega strahu, da bi se otroku tudi lahko kaj zgodilo. To so tisti ključni vzroki, sprožilci. Jasen vzrok še ni znan, pač tako uradno. Verjetno gre za prepletanje biološke ranljivosti, vpliva okolja, torej psihološka ranljivost, stresne motnje, kar itak lahko poslabšajo zadevo. Torej, iz majhnih ritualov se to potem razvija s časoma, kar lahko, če je to na najvišji stopnji, potem lahko postane tudi življenjsko omejujoča, preden ti ljudje opuščajo. To jih začne že toliko vedeti v življenju, enostavno ne more več funkcionirati, ker se to non-stop imajo te iste vsiljive in jih ne morejo. Bolj kaj se vemo, bolj jih odrivaš stran, bolj grejo nazaj in si ujet v ta začaran krog. Gena posebnega niso odkrila, če ima OKM bližnji sorodnik, je tveganje 20% večje, pri največjih dvojčkih pa 25% večje. Tako da nekaj je tudi te genetike zadaj, in pa seveda vpliv okolja, ki je ključen. Recimo MRI raziskave nakazujejo motnje v teh bazalnih ganglijih, preveliko stimuliranost sprednjega cingulярnega girusa in pa frontalnega režnja. Dejansko gre za kombinacijo genetike izkušenj, poškodba ob rojstvu, povezana tudi lahko z vsiljivkami simetrije, sramu, če so bile kakšne poškodbe že v porodu, lahko vplivajo na slabše motorične veščine, tudi strah pred določenimi poškodbami na tem nivoju. To je v bistvu ta del, neravnotežje nevrotransmiterjev, lahko tudi povezava med OKM, serotoninom, vazopresinom. Nekateri tudi navajajo hiperaktivnost dopamina, torej več dopamina. In nekaterim ublaži, recimo, ko je antidepresiva, nekaterim lahko ublaži te simptome, da se to recimo lahko zmanjša do določene mere. V bistvu ta del, A veš, če se sekira skozi, da bo to, da bo to, da je pač v okolju, da pač ne primerno. A veš to, da pač ne rabimo obzorvati. Ne vem, sprašujem se. Vse je možno, vse lahko vpliva. Družina seveda motnje lahko nastane pomanjkanje razvojnih spodbud, travmah, avtoritarna, kaotična vzgoja, ker otroški možgani v nefunkcionalnem okolju ostanejo skozi napreži, takšna napetost ostane. To je lahko ta travma, da si ti pa skozi napreži, da skozi preverjaš, da skozi kontroliraš, zato ker spet je bilo pomanjkanje varnosti, torej ni bilo varno v družini, in se otrok se uči po tem modelu, od pretirano čistih staršev in pa socialnih omejitev. Tako da delo na varnosti, na regulaciji živčnega sistema lahko se tukaj tudi pomaga. Psihološka ranljivost, pogostejša pri čustveno labilnih osebah,
in pa seveda lahko to potem preraste. Ne. Naprej, travmatični dogodki, telesna spolna zloraba lahko poveča, ne. Ali pa posilstvo, če je bilo, ne, zgodnja izguba staršev, sprožic so tudi rojstvo otroka ali smrt bližnjega, ne, ki lahko pač vpliva na razvoj tega stanja. Tako da, če veste, da je bila kakšna zloraba pri osebi, lahko povežete, da lahko je več tega. Ja, tehnike sproščanja lahko pomagajo, ne, dokler tudi same ne postane obsesivne, ne, za tako osebo je potem vse lahko, ne, težava, ne, in se bo spet obsedel s tem, ne. Tako da dejansko tukaj je treba, ne, gledati globje, ne. Če so samo občasne, to še ni motnja, ne. Torej nekdo, ki ima samo to občasno in ga to ne ovira v življenju, ne, je samo lahko prehodno stanje, ko je človek mogoče bolj v stresu, bolj, ne, v teh energijah, ne. Če pa začne to seveda vplivati na njegov način življenja, ne, pa je treba nujno takoj ukrepati, ne, in zdravnik in terapevta, ki tukaj seveda pomagajo, ne, in narediti seveda terapevtski proces. Torej, prepoznavanje je dostikrat oteženo zaradi družbenih motenj, nevarnosti, napačne diagnoze in pa mešanje s kompulzivnimi impulzi, torej zdravljenje psihoterapevtsko v kombinaciji dostikrat z zdravili, antidepresivi, ki jih pač predpiše psihiater, ne. Ta kombinacija lahko pa 70% pacientov prinese pomembno izboljšanje ali celo odpravo simptomov, ne. Torej, koga je štima vzrok. Druge terapevtske tehnike, ne, v našem primeru tudi naša terapija seveda lahko zelo pomaga, ne. Torej, upiranje prisilja, ne, kompulzivnost časov zmanjšamo, impulzivnost prisilja se povečuje vse do njene zadovoljitve, ne. Strah, krivda, imamo subjektivne občutke, povečanje napetosti prisile, zmanjšanje strahu, krivde, ne, ko narediš to, tukaj občutek ugodja, motivacija, negativna ojačitev za ponavljanje, tukaj pozitivna ojačitev, ne, in dejansko človek se boljše počuti na neki ravni, ko naredi tisto, ne, ampak seveda ga to ne bo dolgoročno rešilo pritiska in pa travme, ne. Evo, tukaj zdaj bomo potem pa popoldne še bo možnost, še potem gremo malo na izgorelost, ne. Jutri bomo pa potem naprej še ostale stvari, ne. Rabite pavzo mogoče? 5 minut sem z WC pa, tako da jaz nov posnetek dam. Takole. Evo, gremo na nov posnetek.